Že poznate male junake, personalizirane otroške knjige, v katerih lahko prav vsak otrok stopi v čevlje glavnega junaka? Če jih še ne, jih spoznajte in morda bo prav vaš otrok nastopil v milijonti knjigi. Dobrodošli v oddaji Point Out Weekly. Z mano je danes Rado Daradan. Jojo. Solastnik in soustanovitelj podjetja oziroma založbe Mali junaki, ki v Sloveniji in na še petih tujih trgih ustvarja personalizirane otroške knjige, ki pa jih kupujejo predvsem odrasli. Rado, dobrodošel. Hvala. Danes ste že kje? Danes smo že poleg Ljubljane v Sloveniji, še v Nemčiji, v Avstriji, Italiji, Franciji pa v Ameriki. In kakšni so plani za naprej? Kam greste naslednjič? Ja, ni zdaj ful nekih vizionarskih planov, da bi človek rekel tako. Ampak še kar relativno preprost, zelo v narekovajih, no, se je zdaj mogoče širiti na neka nova trga. Zdaj le zelo kratkoročno imamo planirano Veliko Britanijo. Čist zaradi tega, ker smo se odločili, da bomo Amerik ponudili tudi v španskem jeziku knjigce. Bomo verjetno še kako Španijo odprli sprot. Počas bo pa treba, cel ta nek zahodni svet je zelo srednjeročni cilj. No. Ok. Malo sem prehitela v bistvu vprašanje, ker sem začela kar razlagati, kje ste in kam greste. Iz Slovenije, ampak da začnemo malo na začetku. Ste preprosto povedano založba personaliziranih otroških knjig. Ampak, ja. Počnete to na malo drugačen način. Če bi rekli, da delate samo personalizirane otroške knjige, v bistvu sva povedala premalo. Ja. Jaz mislim, da smo vse drugo, kakor založba. V resnici založništva sploh ne razumemo. Okay. Tako, recimo, da imamo 1% znanja od založništva, kar mogoče je bilo tudi dobro pač od vsega začetka. Mi z Micam nismo vedela ne kako se delajo knjige, ne kako zgleda distribucija in smo zaradi tega probala postaviti neka svoja pravila, kako bomo to delali. In pač ta pravila so zgledala tako, da ok, idemo delati knjige v Photoshopi. Jaz takrat sploh še nisem vedel, zakaj se Photoshop uporablja. Mic je prišel s to idejo in rekel, ne, to je ful, pač, to bo šlo, to ni panika. Bomo delali personalizacijo, ne samo imena, ampak tudi izgleda, kaka barva oči ima, kaka barva las ima, kaka oblika las ima in tako naprej. In smo se že s tem, kako delamo sploh produkt, smo se lotili čisto na drugačen način. Kar je pa drugo, zakaj pravim, da smo najmanj založba od vsega drugega, je pa zato, ker smo od prvega dneva naprej začela delati in marketing, in customer care, in samo produkcijo, IT. Vse, kar je povezan s tem projektom, smo začela delati in-house. Takrat sva sicer bila dva, pa sva se malo razdelila, pa mogoče sva kdaj mogla kjerga poklicati, da nam je pomagal. Zdaj nas je pa mečken več, kakor, mislim, da nas je 107. Tako da še vedno delamo iste stvari, no? Samo v mogoče malo večjem obsegi. Zdaj začeli ste, v bistvu, tisti, ki poznate zgodbo Malih junakov, boste mogoče vedeli, začelo se dejansko z nekimi demo napisati zgodbo in jo ilustrirati in jo potem personalizirati. Tako je. Zdaj pa potekajo prva stvari bistveno drugače od tega. Ja, da, mislim, mali posledic za tega, ki sem rekel, da nismo vedela, kako se delajo te knjige. In takrat je bilo treba pač poklicati neke znane osebe, kakor so to pač znale delati. Eden izmed njih je bil Feri Lanšček. On je bil, tretja knjiga je bila napisana z njim. Mi smo v 3 mesecih izdali 3 knjige. Že takrat vem, da je bilo tako, da so rekli, ja, knjige se delajo tako po 1 let. Ne. Jaz smo se lotila to ful nehitro. V 3 mesecih smo imeli knjigo narejeno, poklicala smo Ferija. Feri, prosim, napiši zgodbico, zato je, ker pač ti veš, kaj delaš. Prosim, ne biti preveč osko usmerjen, da mi hočemo imeti samo zimsko zgodbo, ker takrat bo naša sezona in hočemo prodajati od novembra do februarja ves cajt, tako da ne dati božička, ker če bo žal božička, bomo samo 3 dni prodajali, to ni ok. In pač Feri je to napisal, res tako, pač v 3 dneh je to napisal, mi smo šli pa do ilustratorja, Uroša Hrovata, ki je tudi najbolj izposojen v Sloveniji. In je on tudi praktično na ključ naredil knjigo in pa smo mi sam še zdizajnirali in bilo to. Čist drugače se zdaj obnašamo.
Sam zato, ker ko smo enkrat mogli leti v tujino, smo ugotovila, da sam ta personalizacija, čista preprosta, sam frizura pa to pač dajmo spreminjati, no, ne bo res naredila hit produkta. Tako da smo začeli razmišljati, v redu, personalizacijo že imamo, kljukca, gremo na next level. Pač, kako zdaj mi naredimo vrhunski produkt, ne glede na to, kaj delamo. In smo nehali razmišljati sploh o knjigi kot taki. In smo začeli res razmišljati, kako naredijo res film, kako naredijo eno ful dobro musko, ali kako naredijo festivalski koncert. Na kak način se tega lotijo? Ne? V bistvu sta marketing upeljala v sam proces nastajanja izdelka. Absolutno. Mislim, zelo je bilo, ne samo marketing, mislim. Joj, marketing, customer care. Customer care, ja. Že naš customer care v osnovi je tak, da ne odgovarja sam strankam na njihovo vprašanje. Ampak se zelo veliko z njimi pogovarja. Se pravi, že customer care se obnaša kot customer care, mm-hmm, kot PR, pa kot influencer, precej tako pač. Na tak način pogovori potekajo. In od njih, se pravi, že iz customer care-a mi dobimo ogromno enih informacij, kaj si stranke želijo v knjigi. Mm-hmm. Ko so njihove priložnosti, a si želijo za Father's Day, ki je bil zdaj v tujini ful popularen, ali za rojstni dan, ali je potreba potem, da imamo knjigo za dvojčka in tako naprej. Se pravi, že tukaj se prepleta in marketing in customer care in izdelava produkta. Ker je pa bistveno, ko smo prepalali vse te segmente, tudi marketing noter, je to, da smo začeli delati konceptualno knjige. To pomeni, da ko smo začeli delati knjigo, ko bo Miha velik, smo že v tistem trenutku, ko še ni bila niti ena vrstica napisana, razmišljali o tem, kako se bo počutil otrok, kako se bo starš počutil, kakor bo bral to knjigo ali pa je listil skupaj z otrokom, kak občutek bo imela naslovnica, da se bo fotkala, pa da bo ful dobro izgledala na Instagrami, pa na Facebooki, pa v storiesih, pa tako naprej. Vse te stvari smo probali zapakirati pač v eno. Recimo, ful pomemben premik se je takrat naredil, ko smo začeli iz malih oči, onih pikic, delati velike, ful simpatične oči. Tiste velike simpatične oči so kar naenkrat začele vplivati na celoten produkt, pa na celo knjigo. In najbolj pa, pač na občutke ljudi, kakor so videli ilustracije na socialnih omrežjih. Ampak vi v bistvu naredili ste ta premik, da nimate več izdelka, ki ga poskušate z nekimi pristopi prodati, ja, ampak v bistvu delate izdelek, ki se bo na nek način v bistvu prodal sam. Absolutno. Zaradi tega, ker ja, ga trg želi, ker ga potrebuje, ker... Ja, mislim, zdaj, ta formula za enkrat deluje. Ni nujno, da je ultimativna, pač pri vsakem produkti se zadeva malo spremeni, ampak v osnovi je to. Pač, ja. Mi že vnaprej vemo, kakve občutke želimo vzbuditi in potem delamo vse v to smer. Se pravi, tudi avtor pa ilustrator, ko sta bila prej čist na začetku procesa, uh-huh, zdaj prijeta kasneje noter. Se pravi, ona dobita zelo, zelo natančen briefing, a morajo biti pesmice, kakaj mora biti, kaj je zabavno, kaj ni zabavno, kje je izobraževalni element, pa kje ni. Tudi ilustrator se priključi pol zelo hitro že z nekimi skicami. Dizajn delamo že sproti, ne na koncu. Se pravi, mi že sproti razmišljamo sploh zaradi tega zdaj, ko smo že na parih trgih, a je v italijanščini to ful več besed. Pač, aj treba tiste elemente na ilustraciji premikati ali ne. No. A se potem lahko še sploh pogovarjamo o marketingu personaliziranih knjig, ali govorimo o marketingu izdelkov, ali v bistvu govorimo o celem nekem inbound procesu, katerega izdelek oziroma rezultat je na koncu izdelek, ki je pa knjiga. Ja. Zelo težko bi odgovoril na to, ker iskreno, ja, prvič niti ne razumem vseh teh izrazov, okay, drugič, malih nočem razumeti, no, v tem smisli. Prej sem rekel, da dobivamo feedback od strank, pač ne delamo sam na podlagi tega, na podlagi prejetih informacij, kaj si stranke želijo. Precej, to je recimo nekih 30% tega sestavlja produkt. Aha, okay. 70% pa vse sestavlja to, da mi čist na neki zelo človeški ravni, pa zelo psihološki, no, pač razmišljamo o tem, kaj ljudje potrebujejo, kaj si želijo, kdaj. To je fajn primer zdaj, no. Nam se je začelo dogajati kakaj dve leti nazaj, takrat, ko se je začela ta res hitra rast, no, da so ljudje začeli jokati od sreče, ko so brali naše knjige. No in to je prva misel. Kaj bomo naredili, da bo toliko čustvenega ali pa toliko nostalgičnega ali pa toliko povezavi s to vezjo med staršem pa otrokom, uh-huh, da, pač, da se bojo zjokali. No. To je pač
Tako, zelo potih je to naš cilj. No. In zdaj že v bistvu polovico vašega oglaševalskega materiala oziroma marketinškega materiala predstavljajo materiali, ki jih dobite od vaših strank, se pravi, ja, od tistih, ki so knjigo kupili, podarili, dobili. Kakšni kriteriji, kaj boste uporabili, kako to uporabite, a kaj predelate, ali gre čistro naprej? Ja, obstaja ena fotka, ki je začela vse to. Se, sliši se tako malo neverjetno, ampak to je bilo 6. augusta 2017, evo, takrat. Mic je bil nek na Baliji, ne vem kje. On je meni ob 2 ponoči pisal, je rekel, lega, tle le eno glas, smo, pač dobili smo fotko od uporabnika, ta fotka je izgledala, ni bila res po estetskih standardih. Gor na tej fotki je bila knjiga, je bil otrok in čez otroka je bil en slonček, on stiker je bil prelepljen čez, ker stranka ni hotela pač tega kazati po social media. Mi smo vprašali, če lahko uporabimo, je rekla, da ja, smo pač nabustali post, smo dali post na Facebook, smo ga nabustali. Klik je bil tukaj pocen, pa tukaj smo prodali z tega, da smo mi cel avgustovsk budget, takrat mi sicer ne uporabljamo besede budget, ampak tisti denarja, kakor smo imeli planiranega, približen, smo ga uporabili v 3 dneh. Zato je, ker je mi zmena takrat, kot sem rekel, v 2 ponoč mi je pisal, le ga zašaflam, to imam ja ta izraz. O, jaz tako, ja, ne vem, ne, pač, dej, pač probi, bomo videli, bomo, kaj se naredi, no. In takrat, takrat se je to začelo, no. Da smo res, mi smo sicer fotke uporabnik uporabljali že od vsega začetka, pa smo jih tudi spodbujali, dajte nam poslati, pa se bomo odložili, pa smo jim potem naredili personalizirano po barvanko v zameno, recimo. Ampak s tem momentom, ki je pa ratala ta zadeva pač toliko velika, so pa ljudje začeli mal tekmovati. Mal smo ustvarili nek community, ko so hoteli pokazati. So hoteli izrasti sebe, lejte, mi tudi beremo, mi tudi imamo to, moj otrok bo tudi pameten, mi se ukvarjamo z otrokom. In so hoteli mal sebe dati izrasti na ta način. No? In takrat se je začeli. So začeli pošiljati videe, zdaj so videi ful popularni, sploh, ko se kak moški zjoka, je to tako malo senzacija na Facebooki. In mamica zdaj, ki je bil glih fader zdaj, prejšnji mesec, so kar malo tekmovali, no. Moje pa hitrej zjoko, ne. Pač tako, hotelo so pokazati, da imajo čustvenega moškega doma, ko se okvarja z otrokom, ne. Se pravi, zdaj ste že v fazi buildanja communityja. In če sem nekaj prav zasledila, razmišljata o tem, da bi šli v naslednji fazi v neko subscription-based, nekaj, da bi naredila, da bi pač ta retention bil večji. Ja. Ta subscription. Mi v tem razmišljamo že 2 leta. Ampak to sploh ni edina stvar, o čem razmišljamo. Pač, ne. Tuk imamo nekih idej, kako še biznis reširiti. Ne vem, sigurno probali bomo tudi kak merchandise, probali bomo tudi mogoče kak, ne vem, čist osnovno plišaste igračke zraven, ko bojo razširile produkt. Ne vem, naredili smo že darilno škatlo, ki je v bistvu tudi board game. Sam zato, da prvič knjigi povečamo vrednost krat 5, istočasno je pa board game gor, no, zatega, da razširimo to uporabniško izkušnjo. Da ni sam, da prebereš, ampak da se potem tudi igraš, pa da se malo potem pogovarjaš in tako naprej. Tako da ja, subscription model apsolutno nekoč, sam priditi moramo še dokaj. Aha, ja. Ampak se pravi ideje zdaj so samo še nekje? To je samo add-on vsega. Aha, okay. Pač core produkt želimo, da je zmer knjiga kot taka. Aha, okay. Za tisto eno priložnost, kakor prije, teh priložnosti je pa ogromno. In glih iz tega, ker veš, da je in rojstni dan, tako. Pač ker jih tudi mi malo ustvarimo s tem. Ker kar naenkrat imaš darilo za tisto priložnost. Prej si mogel razmišljati, kjere Lego kocke boš kupil ali pa kjero igračo boš dal. Zdaj imaš pa nekaj inovativnega, nekaj drugačnega, pa nekaj, kar bo res ostal za cel življenje. Ko boš čez 20 let prah obrisal dol, boš rekel, uf, tole je bilo pa zanimivo. Pač ne. Mogoče sam še eno vprašanje za konec. Kaj pa, recimo rekla sva, uporabljate marketinške materiale, ki jih dobite od uporabnikov. Kaj pa same metode, kako poteka recimo vaš marketing, sploh digitalni marketing? V bistvu bolj kot ne je samo digitalni marketing. Mi smo sicer probavali meni že tudi malo televizijo, pa sigurno še malo bomo. Pa tudi kakaj jumbo, to smo že kot dali, pa tako naprej. Ampak v osnovi je to tako, no, pač 80%
oziroma celo malo več gre v, gre v Facebook oglaševanje. Tam delamo večinoma pač ali oglase ali boosta na poste. Pol je tukaj Instagram, ki je ful močen. Predvsem na Instagrami delamo organsko zelo veliko story. Mi imamo eno osebo zaposleno, ki se ukvarja samo z Instagram story. Pol so tukaj influenceri, zdaj v Sloveniji najbolj bila znana tisti stand, ki smo ga naredili s Chloe Kardashian. Tist je bilo tako zelo najcenejša možna metoda, no, kako smo mi to naredili. Najdeli smo naslovnjen, smo ji poslali knjigco domov. Prijetno ste edino podjetje, ki je prišlo na Instagram od Chloe Kardashian v Sloveniji. Ne vem, možno, ja. Ampak, mislim, največ vrednosti tukaj je bilo to, no, da pač mi smo pa glih v Ameriki, takrat z Micam, da ko so zaposleni začeli pisati, o, le to, ko se je naredil, le, o, ratalje, ratalje in pol žur v pisarni. Pač to je največ vrednosti za tega, ker ti da tukaj zagona, pač, ker tudi ti, ko probavaš to, včasih manj ne verjameš, pač, da ti lahko ratajo neka taka čist stvari, ko res vzamejo, mečken efforta, ne nujno pa pač financ, no, na tem področju. Pač bolj je važen sam, da probavaš. No. Ampak ja, z influenceri delamo tudi tako, od nič budžeta do res tisočih evrov, no, zato, da naredijo eno fotko na objavo ali pa en story. No. Čisto odvisno, kdo je. Ker pač govorimo o tolikih različnih trgih, tolikih različnih... Ja, zmer moš malo kombinirati. Pa zdaj, da bi dal eni... Chloe Kardashian drugače košta 250 tisoč za eno objavo. Zdaj, da bi samo dal 250 tisoč njej, pa pričakoval, da bo tista ena objava se pač nekaj naredil, ne gre. In za tega moš kombinirati pač z vsemi leveli influencerjev, pač kombiniraš. Istočasno pa zelo močno uporabljaš to bazo, ki pa že imaš, pač teh obstoječih uporabnikov, ki so veseli, pa se pogovarjajo, pa si kažejo med sabo, ej, lej, kako je tole dobro, ne. Super. Jaz mislim, da lahko tlele narediva en rap, okay. Ne. Kaj za konec? Marketing personaliziranih knjig ali je to marketing izdelka? Ja. Jaz zadnje cajde sem tako ful videl nekih teh vprašanj zelo, zelo binarnih, pač ali a najprej produkt delaš, ali najprej delaš prodajo, ful ni tako. Pač res je vse prepleden. Pri nas konkretno, tudi zakaj smo hoteli zmer imeti in-house, je to, da smo hoteli customer care vključiti v editing proces. Editing proces smo hoteli imeti skupaj s creative procesom, z ilustratorji, z vsem povezan. Vse skupaj smo že vnaprej vedeli konceptualno, marketinško, kako bomo stvari zapeljali. Istočasno pa rečemo, tukaj nismo nas omenjali, pa tukaj precej tehnologije v zadi, ko tebi naredi tako, da dobiš sam knjigco na konc. V resnici je pa pač prej celo vesolje komplikacij pa zapletenih operacij, da ti dobiš domov personalizirano knjigo, unikatno, ko si jo sam ti dobil. No. Tako da res ni, ne morem reči ne eno, ne drugo, pač res je vse istočasno, nobene stvari ne smeš spustiti. No. In edin tako po moje rato. No. Hvala, Rado. Hvala te. Zdaj pa vsi, ki nas, ste naj ogledali. Če ima kdo kakšno vprašanje, spodaj v komentarje. Poslušajte nas lahko tudi na podcastu. In to je to. Hvala. Super, hvala. Čau. Why?